Zdrav. Današnji obisk tega Maribora je v resnici dokaz, da smo prišli iz faze načrtovanja v fazo izvajanja. Danes se nismo pogovarjali o tem, kaj bi lahko naredili v prihodnosti, ampak smo se pogovarjali o tem, kaj so že rezultati izjemno plodnega sodelovanja med Vlado Republike Slovenije in na eni strani ključnimi inštitucijami v Mariboru, pa tudi z mestno občino Maribor. Jaz sam si upam trditi, da je Maribor ponovno dokazal, da je mesto znanja in kulture in da Maribor na najboljši možni način združuje v enoten ekosistem to, kar delajo tudi najnaprednejše evropske regije. Stavi na znanje in hkrati razvija kulturo in ostale družbene sisteme, zato da je bivanje v takem okolju tudi prijetno in da lahko ljudje v njem razvijajo svoje potenciale. Danes smo na področju kulture na vladi, ki je potekala v Mariboru, zagotovili zapiranje finančne konstrukcije za najpomembnejši kulturni projekt v Mariboru v tem trenutku in to je Rotovž. Verjamemo, da bo Rotovž prinesel in okrepil novo identiteto mestu, da se bo na tem mestu dejansko lahko razvijala izmenjava novih idej, kreacija novih pogledov in da bo tudi vdihnil na nek način dodatno dušo v samo mesto. Kar se pa tiče razvoja znanosti, smo pa danes postavili dva temeljna kamna, dopoldan Fakulteta za zdravstvo in danes Center odličnosti za fotonske, mikro in nanotehnologije z enim samim namenom, da mesto industrije iz preteklosti popeljemo v nove čase, v čase, kjer bomo gradili na znanju, na superračunalniku, na podatkovnih centrih, na umetni inteligenci, na vesoljskih tehnologijah in okoli teh panog razvijali tudi kvalitetna delovna mesta in da bodo mlade družine lahko v Mariboru si ustvarjala boljše življenje. Hvala lepa. Kdo bi želel, gospoda? Rektor. Hvala lepa. Torej danes je pravzaprav prelomen trenutek, kjer začenjamo z izvajanjem projekta Innovom. Polaganje temeljnega kamna za Center odličnosti je pravzaprav prvi v vrsti projektov, ki smo jih pripravljali v zadnjih 4 letih in zelo smo hvaležni tako predsedniku vlade kot resornemu ministrstvu in celotni vladi, da je prepoznala pomembnost tovrstnih prizadevanj Univerze v Mariboru, da ne samo zagotovi pogoje za izobraževanje odličnih kadrov in pogoje za izvajanje odličnega raziskovalnega dela, ampak da tudi podpre naša prizadevanja, da v širši regiji vzhodne Slovenije in celotne Slovenije pravzaprav ponudimo priložnosti industriji, da z sodelovanjem z univerzo povečuje svojo konkurenčnost tako doma, kot tudi v mednarodnem prostoru. V prihodnjih mesecih in letih, vse tja do leta 2028, načrtujemo izvedbo še 8 projektov, s katerimi bomo v veliki meri prenovili infrastrukturo Univerze v Mariboru in tisto, kar je še pomembneje, v sklopu tega tudi uspeli pridobiti veliko raziskovalno opremo skupaj z vsemi viri, ki jih sedaj že nekako jasno vidimo v obsegu 80 milijonov evrov, kar je izjemen dosežek in toliko bolj še enkrat hvala premierju, hvala ministru in hvala celotni vladi, da nas pri tem podpira in omogoča, da bo Maribor nadaljeval svojo tradicijo industrijskega središča, vendar to pot v obliki središča znanja in pa visokih tehnologij. Hvala. Spoštovani, danes je res srečen dan ne samo za Maribor in našo regijo Štajersko, ampak pravzaprav za celo Slovenijo, ker bomo z vsemi ukrepi, ki jih globoko razume in strateško podpira in uspešno vodi delo celotne vlade, razume predsednik vlade, začeli dejansko tudi zmanjševati naš zaostanek za zahodno regijo in šli v eno bolj optimistično tekmo tudi z bistveno bolj razvito regijo na našem severu, ki nam nekako jemlje tisto najpomembnejše, to so naši kadri.
v zadnjih 3-4 letih je bilo toliko podpore na vseh področjih, da se mesto popolnoma spreminja identiteto in seveda tudi ob 50-letnici univerze se zahvaljujem rektorju, da so tako smelo zastavili svoje projekte, da gledajo v prihodnost, da Maribor postaja ne samo mesto kulture, ampak seveda tudi mesto znanja, kot je povedal predsednik vlade. Hvala seveda vsem ministrom, državnim sekretarjem, ki so uspeli te projekte pripeljati do konca, ker ena je ideja, drugo so pa vse ovire, tako zakonske kot še vse ostale in ni lahko priti do vseh teh ciljev, ki smo dosegli. Začeli smo z podporo OFEM-u, multiplikativni učinki še danes. Napovedana je bila selitev upravnega centra, dela se že izvajajo, pomeni v leta 2027 bomo imeli samo še 2 točki lokalnega in državnega servisa na upravni strani, s tem tudi nastaja drugo upravno središče v državi. Uspeli smo z razpisi državnimi diverzificirati vire v pridelovanju električne energije ali pa odpadne toplote in sicer toplotna črpalka, kotel za biomaso in sedaj se ukvarjamo na področju znanja, se že gradi podatkovni center, sledi tovarna umetne inteligence, ki bo ponovno dala priložnost za izkoristek odpadne toplote iz tega objekta in s tem cenejše ogrevanje naših občanov, torej če ne bi bilo te tovarne umetne inteligence tukaj, bi bilo ogrevanje dražje, tudi hvala predsednik tudi za ta razmislek. Na področju kulture, ki je pravzaprav del naše identitete, ni samo Rotovž tisti, ampak je Slovensko narodno gledališče bilo deležno izjemnih investicij, ki je tudi v ponos ne samo mestu, ampak celotni državi. Govorimo o približno 15 milijonih. Loretanska kapela in še drugi objekti, ampak teh 20,7 milijonov, ki bo sedaj s pomočjo te vlade dobil Maribor iz evropskih in državnih sredstev, ne bo samo razbremenilo proračuna, ampak nam daje nov zagon prav na teh področjih, o katerih danes govorimo, ki so najbolj pomembna: znanje, dodana vrednost in na drugi strani naša obveza, da bomo kot občina zgradili podporno okolje in da bomo z tem denarjem vzpostavili stanovanjski fond in gradili stanovanja za tiste, ki jih najbolj potrebujejo. Prvi dom, mlade družine in predvsem za to, da bo znanje ohranjalo v Sloveniji. Hvala še enkrat. Na to, izvolite. Gospodarska zbornica Slovenije nekako pričakuje čim prej ureditev nastale situacije, namreč subvencije za skrajšan delovni čas in seveda, da se nekako razbremeni gospodarstvo. Tudi pred dnevi, ko smo se pogovarjali z mariborskimi gospodarstveniki, opozarjajo na vse težje razmere tudi v naši regiji. Gospodarstva imamo ves čas diskusijo, ves čas odprt dialog. Jaz bi rad povedal dvoje. Prvo, država je že večkrat priskočila na pomoč v tem mandatu. Najprej, ko je šlo za energetsko krizo z velikimi sredstvi, v času poplav enako in tudi zdaj, v času trgovinske vojne z ukrepi, ki bi morali delovati. Ne nazadnje pripravi tudi schema za velike porabnike, za energetsko intenzivna podjetja. Nič ni drugo, če imajo predstavniki gospodarstva vedno nove ideje in odprti in verjamem, da bomo tudi uspešno naslavljali. Bi pa rad poudaril, da je treba včasih pri tem znati tudi pomisliti na zaposlene. In meni je žal, da ravno na primeru božičnice, ki je primarno ukrep namenjen zaposlenim in ne lastnikom, da tukaj ne najdemo soglasja. Tako da jaz bi si tudi želel strani gospodarstva, mogoče ne toliko posluh za politiko, posluh za zaposlene, in takrat bi bil tudi dialog znotraj ekonomsko-socialnega sveta, kjer smo vsi trije za isto mizo, ne gre za parcialne dogovore, vedno mora biti dogovor v trikotniku dosežen med zaposlenimi, delodajalci in vlado, in ko bi bilo več posluha, bi bilo potem tudi lažje. Ampak sem optimist in verjamem, da bomo ta dialog vzdrževali naprej do konca mandata in tudi še naprej. Ne, danes ni bilo o tem govora, danes je bil
Infrastrukturni projekti so stvar dialoga, ki je zelo dolgoročen in Ministrstvo za infrastrukturo to vodi z predstavniki tudi občine ves čas. Danes je bilo primarno usmerjeno v konkretne rezultate, ki so že doseženi in na tiste ukrepe, ki bojo lahko dali takojšen učinek. Želimo ne obljubljati nekaj, kar bo realizirano čez 10 let, ampak smo danes namenili pregled temu, kar je že v teku oziroma bo dalo rezultate tekom prihodnjega leta. Kako komentirate opozorilo Bruslja, da obstaja tveganje, da bi lahko proračun za leto 2026 javnofinančna kršil javnofinančna pravila? Verjetno ne more biti prav posebej hudo, če preberete na tak način. Glejte, to je samo opozorilo, da bi se tveganje lahko vzpostavilo. Tveganja, mi ocenjujemo, da je to tveganje minimalno, vsi naši rezultati kažejo na to. Slovenija je v tem mandatu in samo v tem mandatu v 4 letih bila vedno znotraj vseh pravil fiskalnih, za razliko od tudi sosednjih držav, ki so bolj razvite, ki so jih vmes kršila. Slovenija še nikoli ni, naš javni dolg se zmanjšuje, jaz sem prepričan, da tudi v letu 2026 se bo temu tako godilo. Razumemo pa opozorilo, vedno je treba biti pazljiv in pozoren in mi smo bili pozorni 4 leta in bomo tudi prihodnje leta. Še lahko eno vprašanje, Šuterjev zakon je danes začel veljati, kako se bo to oziroma kaj se bo najprej videlo v praksi, kdo bo nadziral izvajanje in kako gledate na to, na opozorila, da je v neskladju z ustavo? Bom ponovil, vedno so vsa opozorila na mestu, jih skrbno preučujemo, prepričani smo, da ni, vendar o tem presoja na koncu ustavno sodišče. Sam nisem pravnik, sledili smo na svetu pravnikov. Bolj kot to je pomembno, kaj je namen. Namen Šuterjeva zakona je samo eden in to je, da se poveča varnost vseh prebivalcev v celi Sloveniji, tudi v Mariboru. Kako se bo to poznalo? Jaz verjamem, da s tem, ko smo spremenili na primer kaznovalno politiko, da bo to vplivalo na obnašanje nasilnežev. Vi morate vedeti, jaz bom namenoma ta primer, si bom vzel čas pa bom pojasnil. Isti večer v istem lokalu, kjer se je zgodil uboj Aleša Šuterja, je 2 uri predtem bila policijska intervencija. Ker je prišlo do pretepa in je nasilnež brcal, pretepil nekoga in ga je brcal v glavo, na posnetki obstajajo, brcal ga je v glavo, ko je bil že nezavesten. Brez Šuterjevega zakona je bila odgovornost za pregon storilca, za prijavo nasilneža na temu nesrečnežu, ki je ležal na tleh, ki ga je ta brcal v glavo. Kako je to nekaj normalnega, da mora ta, ki leži nezavesten, prijaviti nasilneža, ker ga seveda ni prijavil, je policija odšla in nasilneža ni odpeljala. No, po novem temu več ne bo tako. Po novem je zdaj naloga policije in tožilstva, da oni po uradni dolžnosti preganjajo nasilneže. In poudarjam, kjerkoli, ker ta nasilnež ni bil Rom, kjerkoli se bo to dogajalo, je zdaj naloga policije in tožilstva, da poseže, sproži pregon. Meni je samo nenavadno, kako je sploh možno, da smo prišli v situacijo, da se kaj takega dogaja. In to je smisel Šuterjevega zakona, ne to, kar nekateri posamični kritiki ves čas govorijo, še preden je zakon sploh zaživel. A imate kakšno konkretno vprašanje razen komentarjev, prosim? Ne, za gospoda župana. Pa kaj, izvoli, župan. Ne se bomo čakali, da se rešim. Gospod župan, 20 milijonov je zdaj razbremenjen, v bistvu mestni proračun, prej ste nekaj že omenili, pa vendarle, kako zdaj teh 21 milijonov porabiti, verjetno ne bo težava. Investirati, ja. Torej, ne samo teh 20,7, ampak že prej 6,4, kjer smo že naredili rebalans proračuna, je skupaj proti 30 milijonom, kar pomeni, da bo po prebivalcu zadolženost začasno padla iz skoraj 200 pod 1000 evrov, kar je dober občutek, predvsem pa dober občutek, da glede na zakonodajo, koliko se občina lahko zadolžuje, glede na prejšnjo realizacijo proračuna, bomo lažje spet smelo razmišljali o tem, kar mesto še potrebuje, razen rotuža hiše kulture. To pa je nova šola, novi vrtci, boljša prometna infrastruktura, pa ne mislim samo asfalta, in predvsem podporno okolje za znanje, ki smo danes videli, da ga je v mestu dovolj, boli pa me, da potem služi drugim gospodarstvom, še huje drugim državam in želim, da vzpostavimo tako dobro podporno okolje, da bo mladi še bolj želeli tukaj živeti
tukaj ustvarjali delovna mesta in mesto bo ne samo JMSS in RSS vzpostavilo stanovanjski sklad, fond, ki bo zraven vseh privatnih investicij skrbel za to, da bo stanovanj čim več, da bodo primerna potrebam ljudi, mlajših, starejših, vseh, ki v mesto prihajajo. Mesto se veča, vedno več nas je, gospodarskih subjektov je več, torej trendi so pozitivni in kadar so pozitivni, jih je treba izkoristiti, to pa lahko delamo samo z novimi investicijami. Danes so pozabili povedati, da smo še po 30 letih, pa 7 letih mojih prizadevanj z to vlado, z predsednikom vlade Robertom Golobom, uspeli priti do dokumenta, ki potrjuje, da bomo zamenjali naš del v DSO Tezno zemljišče ali lastništvo tega z prepotrebnimi zemljišči, ki so sedaj bila mrtev kapital, Račji dvor za zagon našega zelenega zaledja in pridelavo vina v vinogradih, ki se že prenavljajo in ki smo jih vzeli smelo v najem, ki bodo, druga je Tekstilni inštitut, bomo konsolidirali vhod v Melje, ki smo ga tudi kupili, kjer bi naj zgradili novi Maribor, ampak je prav, da tja razen alternativne kulture, ki bo nekoč prišla iz pekarne, tam pridejo tudi mladi z znanjem, to je drugi del. Mi pa smo omogočili še širitev prepotrebne izgradnje telovadnice 3. gimnazije, zato smo v tej menjavi dali zemljo, ki je tudi bila mrtev kapital. Se pravi, iščemo ne samo finančne rešitve, ampak tudi za zamenjavo zemljišč, priložnosti za ponovni razvoj mesta. Pogovori gredo v smer, upam, da bo vlada z vsemi ministri nadaljevala svoje delo v spremembo formule, po kateri se občine financirajo, statistika je jasna in znana. To je en del, formula je stara 20 let in vsi vemo, da je zastarela in ne odgovarja dejanskim potrebam. To bo en ključnih projektov, ki se lahko navezuje tudi na pokrajine. Druge rešitve pa so lahko v nekem parcialnem zakonu, kateremu sem teoretično tudi za njega. Mislim pa, da bo treba urediti financiranje vseh občin bolj enakopravno, ne samo Maribora, tudi drugih približno 60 občin izvaja obvezne naloge in zato dobi manj denarja, kot ga zato potrebuje. Ampak vlada se tega zaveda in je bilo mnogo ukrepov, ki so že na tej poti v tej formuli našle rešitve, ki nam dajo dodatna sredstva. Zahodna obvoznica se po 20 letih izvaja. Tudi s pomočjo te vlade smo sprejeli OPN po 20 letih, ker je bilo treba dobiti vsaj 20 soglasij vseh mogočih ministrstev. Torej, volja je, kar se pa tiče infrastrukture, tiste, ki jo nujno potrebujemo na relaciji vzhod-zahod, to je Ledina in Pariške komune in predor 2 km pod zemljo, mislim ne, 2 km dolg predor pod zemljo, je pa malo manj dobrih novic tokrat, ampak Božiček pride vsako leto in upam, da bo drugo leto rešitev za podvoz Ledino, ki gre letos v projektiranje. No, finančna sredstva so zagotovljena, ne. To so finančna sredstva evropske kohezijske politike, tako da skupna vrednost teh vseh investicij je okrog 125 milijonov evrov, tukaj gre za investicijo nekaj manj kot 2 milijona evrov. Kot rečeno, to je prvi izmed trenutno 8 projektov, ki se bodo iz teh zagotovljenih sredstev že izvajali.
tako fakulteta za logistiko v Celju kot fakulteta za energetiko v Krškem in pa četvorček fakultet na Smetanovi, tehničnih fakultet, kjer bodo pravzaprav vse fakultete deležne ali novih prostorskih kapacitet ali celo novih celotnih stavb, kot sta fakulteta za strojništvo, fakulteta za kemijo in kemijsko tehnologijo. Pomemben del teh investicij pa je tudi raziskovalna oprema, tako imen RIOM 2, ki bo potem zaokrožila to investicijo 125 milijonov evrov. Torej tukaj se bolj sedaj trudimo denar porabiti pravočasno, kot pa zahtevati, da bi se za ta denar že morali boriti. Borili smo se pretekle 3 leta, zdaj smo na tem, da gremo v realizacijo vseh teh projektov. Ta lokacija predvidevamo, da bo zaključena leta 27, začetku 27. Ja. Tukaj bo pravzaprav šlo za obnovo obstoječih prostorskih kapacitet, ni predvidenih nekih posebnih dodatnih gradenj novih prostorov. Vsi projekti so pravzaprav tempirani na leto 2028, razen 2, fakulteta za strojništvo in fakulteta za kemijo in kemijsko tehnologijo, ki predstavljata povsem nove stavbi na severni strani Smetanove. To načrtujemo zaključiti tam v prvi polovici leta 2029. Torej še vse znotraj trenutne perspektive kohezijske politike. Ne pričakujemo posebnih zapletov, vemo pa, da pri vseh teh nekako investicijah vedno prihaja do izzivov na dnevni ravni, tako da mi verjamemo, da smo dobro organizirani v teh 4 letih, smo pravzaprav z dobrim sodelovanjem tudi z mestno občino Maribor in gospodom županom in njegovo veliko podporo uspeli vzpostaviti dobre odnose tudi z upravnimi enotami in pričakujemo, da tako kot za projekte, kjer že imamo gradbeno dovoljenje in tudi vso dokumentacijo urejeno, bo tudi pri vseh ostalih investicijah šlo na podoben način. Moram reči, da tudi v Krškem, v Celju je razumevanje za pomembnost teh projektov veliko in vsi zelo pozitivno in proaktivno delujejo. Tako da vedno izzivi bodo, verjamemo pa, da bomo uspešni pri tem. Hvala vam.